stepping a boldly one. Put out his. He said, I was just a child then. Taken in hand, shown how to feel good, and told to feel bad. Strung out behind us, the banners and flags of our possible past lie in tatters. Slišali smo še skladbo Ja, to je tako, ko ti zmanjka sape. Ko poslušaš Pink Floyde po dolgom času, spet skladba je seveda iz leta 1983. Slišali smo najprej The Post-War Dream, potem pa še Your Possible Past, torej tvoje možne preteklosti, album Final Cut, kot sem že rekel, z leta 1983. In prav poseben občutek je, ko daš po dolgem času spet eno vinilno ploščo na gramofon, kakor tok dela, in uživaš, ko se vrti in tako se drsa, poka in razgraja in tako naprej. Jasno upam, da si zadovoljna, zdaj pa da si grem jaz roke umit, ker sem čist prašen, ne? Pa še ena skladba benda Walkabouts, ki je pred časom imel krasen koncert v Ljubljani, nedolgo tega, ne, dva tedna nazaj, in tole je skladba uvodna z njihovega novega albuma Trail of Stars in to je bila tudi uvodna skladba z njihovega odličnega ljubljanskega nastopa. Jaz pa, kot sem že rekel, se grem malo roke pod vodo, da ne bom potem kihal in podobne zadeve delal zaradi prahu. The Walkabouts in Desert Skies. Še malo ambienta na 95.6 FM.
street headlights switched on. The engine burns as we're rolling to a stop. Let's get out here, lie down in the middle of the road. Ain't no cars coming. Stars and stars alone. The city at our backs. Did you really think that it would last? Heaven's trace, a trail of starlight gone. The city best forgotten. Were you just about to cry? Desert skies. This ain't the place to turn around. Never even said goodbye. Desert skies. Desert skies. So hot it seemed like the rocks could sing. The sky so flat it seemed there was nothing in the wings. The scar on your lip, a story far too long to tell. A story best forgotten. Our party in hell's been cancelled. Smoke, torched up by its own success. Do you wish that we had never spoke? Yours and yours alone, mine everywhere thrown. Yours alone. Did the wind hit you in the eye, or were you just about to cry? Desert. Ok, The Walkabouts in zdaj mislim, da sem jaz prišel nazaj k svojim glasilkam in da je zdaj vse v redu tistega prahu, namreč te vinilne plošče imamo kar v takih čudnih
okoliščinah, namreč so na tleh pod eno mizo in tako, ko začneš brskati, je tako kot v risanki, ko začne prah dvigati in tako in pa začneš kihati in vse to. Dobar večer. Dobar večer. Živa. Spet tovari za glasbo. Aha, kdo je to? Iz Kamnika Matjaž Kališnik. Aha. Ker ravno govoriš o ploščah vinilnih, pa da se, a si šel roke umiti? Jaz seveda sem šel. No, jaz sem šel že tudi, zaradi tega, ker sem šel zele prebirati in jih imam, mislim, da 2 metra. Aha, to je približno 150. Ja, ali pa 200, ja. Mogo, ne njih toliko, 150, 100, 150. Ja, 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 in to vse sorte, od simfonike do teh Pink Floydov, ki ste jih prevrtili in tako naprej. Aha. Iz 83. leta, ja. Ja, iz 83. ja. Ja, točno. Tako, a si tudi, ima že CD player pa to, ali? A še vede, jaz imam krasen Sony aparat, velik stolb za 350 tisoč dolarjev. Aha, in kako to, da nisi prodal vinilo? Ker imam še vedno zelo dober, torej ta gramofon na magnetno glavo. Ne? Aha, aha. In si včasih prvoščem in si dan kakšno dobro glasbo gor. A ne, vidiš, to je hecam, ker recimo o vinilu zmeri govorimo tako, da da si prvošmo, ne? Ja. Ker je to en obred, ne? Kaj daš tako. Gor in tako, ne? In kaj moraš očistiti in tako naprej, ne? Seveda, to je obred, tako. Ampak vedno so me učili, da ploščo ne smeš nikoli brisati. Če prašno jo lahko sam pihneš, ker čim jo brišeš, ji zabiješ prah noter in potem še bolj hrešči, ne? Ja, in jo ne elektriš, ne? Ne, točno tako, da. Ja, in pa se tako zgodi, kad je s temi Pink Floydi našimi ubogimi tukaj. Ja, so kar tako, jaz se sprašujem, a je po moje kakšen studio obstoja, ki so te, recimo, jaz sem bil včasih na RTV v službi, pa so presnemavali iz vinilnih plošč na trakove zaradi tega, ker trakovi so bolj obstojni in so lahko iz njih naredili boljši arhiv, kot pa iz vinilnih plošč, ki so se vsak dan uporabljali. In ja, seveda. In če si jo večkrat uporabil, si jo toliko bolj uničil, ne? Ja, vse presnet ni noben problem, ne? Sam, ja. Ne vem, nekako smo tako, se pravim, tako smo mačehovski, ne? Do teh LP-ev, sploh ne vem, v bistvu, mislim, da so jih to dobri ljudje dali in ostali in je tam se to vala, no, se pravim. Ja, no, in zdaj se pa sprašujem, a je danes možno, da je recimo kakšen studio obstoja, da bi to na CD presnel, ker recimo zdaj, ko sem te Pink Floyde vaši poslušal, ja. Je bilo popolnoma brez hreščanja in brez vseh tistih... Ja, ampak tlele je oren hreščal, ne, kar sem jaz slišal, ne, ne vem, kako se je ven slišalo ne, v eter, ne. Mislim, je bilo... Veš, to je ta kompresor, ko sem prej govoril z njim, o njem, ne. Ja. Namreč dinamiko skozi drži na nič decibelov, se pravno tisto najboljšo glasnost, ne. Aha. Oziroma jakost, ne. Dinamika je pa nekak, tudi ni čist realna, ne. No, zato jaz pravim zmeri, da pač poslušati radio je nekaj drugega, kot poslušati muziko, ne? Točno. Možno je pa to, da sem, jaz namaram visokih tonov, pa imam bolj zaprte, ne? Aha, jaz mislim, da je zelo hreščal, veš? Ja, in verjetno nisem zaradi tega slišal, ja. Aha. No, in se sprašujem, če obstoja kakšen studio, da te stare posnetke, ki so bili recimo iz 70-ih, 80-ih let, da je to zdaj na CD-je spravijo, pa potem normalno prodajajo, ne? To ne vem, če obstaja, ker to v bistvu se to nekak ne sme, ne. Zdaj, drugo je, če se zmene za nekom, ki ima ta rekorder za CD, ne, ja. Da ti to privat posname, ampak prodaja se pa tega ne, ne. A tako? To je pač, temu se reče piratizem, ne. A pač, tako? Ja, nekak tega, to je pač neka avtorska lastnina in je pač na CD-ju, oziroma je bila na vinilu objavljena, ne, in zdaj reči, ne vem, prodam CD, ne, direkt z vinila posnet, ne, to bi se sicer mogoče čist dobro slišali, ne, ampak to se v bistvu tako, javno se to ne sme prodajati, no. No, ampak pol tak Pink Floyd veš, ki ste ga imeli danes. Se to obstaja tudi na CD-jih, ja, dobiš v vsaki trgovini. No, se to sem mislil, ja. Ja, ta ni nič kaj redek, ne. To je v bistvu vse, kar je tam po Animal, ne, mislim Animals iz 76. leta, mislim, da se vse Pink Floyd je zlahka dobi pri nas. V Dallas Shopu dobiš to vse sigurno, v Miller trgovini, v Ljubljani ni benega problema. Vse ne. Na diskih. Ja, to vse na diskih obstaja. Ja. Celo tisti prvi, ta skupek teh zgodnih skladb, ki so bili huda rariteta na
vinilu, ne, in so še danes, ne, dobiti vinil, ta relik je naslov tej plošči od Pink Floyd, ne, tudi to dobiš na CD-ju zlahka, ne, ni zdaj noben problem. Ne. Skratka, vse, več ali manj, vse in še več, kar je na vinilih, v bistvu obstaja na CD-jih od Pink Floydov, sem skoraj pripričan. To pomeni, da to, kar sem prej govoril, da so, če obstoja kakšen studio, ki bi to presnemaval, sigurno so prečistili, ne? A to pa ja, od zuni pa to seveda, ne? Da so prečistili, da tist, kar hrešči pa poka, pa to so porezali, ne? Ja, veš kako, sej, če si bil na radio službi, potem tako veš, ne, da je trak v bistvu bistveno boljš nosilc kot CD ali pa dat kaseta, ne? Gotovo, jasno. Ja, ker jasno, tam trak požre oziroma prenese, ne, tudi, ne vem, 30-40 tisoč hercev od zgori, ne, ki jih sicer mi ne slišimo, ne, zaradi te tretje harmonije in zaradi te dinamike je pa seveda to zelo pomembno, tako da je to ima, ne, in tudi recimo base, ne, tam od par hercev od spodi, ne, 3-4 že na trakovu že na traku lahko zaslediš, ne, do čim nad... Zaslediš človeško uho, pa ne jih ne, ampak nekako čutiš tisto toplino, ne. Ja, mi slišimo tam nekje od 60 Hz naprej. No tako, ne, ker recimo CD nosilc, ne, je pa pač ta standard, da ima 20 Hz od spodi, ne. Tako. In 21 tisoč od zgori, kar je seveda precej slaba kvaliteta, ne. In hočem to reči, ne, da so mogli, da seveda so od zuni posebni studiji, ki so z teh master trakov, ne, ki so pa še boljši kot te normalni trakovi, ki jih recimo na radiju uporabljajo, ne. Ja. So seveda mogli prenesti in so mogli nekako nadoknadati tisto, kar je nad 21 tisoč hercev oziroma pod 20 hercev pri nizkih tonih. Ne? Tako je, ja. In so mogli to na en poseben način prenesti, ne, vse skupaj, da so lahko potem to dal na CD, tako da je nam všečno in da se to dobro sliši. Ne? Točno, ja. Ma pa seveda ta mastering, se temu reče, ne, ali pa ta remastering pa, digitalni. Pa ne, pa eno skrenost mi še izdej. Ja. To, ki je bil zdaj le Pink Floyd. Ja. A je bil CD, a je bil... Ne, to je bilo z gramofona. Z gramofona. Ja, ja. Aha. Tehnik, z gramofon, ja, kar naprej govor, ja. Zelo dobra igla, sam hočem pa to reči, ne, da pri radiju to itak ni važno, ker radio ima pa 40 Hz od spodi in vdajnik ima 15 tisoč največ Hz visokih. Ne. Ja. Torej, tukaj je zelo slaba dinamika, ne, in kar se tega tiče, je to kvaliteta tako. Ne. Tako da je pa možno, ne, bi tudi mogoče rekel, da mogoče pa res ni to hršal. Ne. Ne, ker jaz sem tle na monitoring slišal grozno hrščanje, ampak sem rekel jasna, če ga češ, ga mejk, posluši ga, ali karkoli z njem nared, ja. Tako ne. Ampak jaz mislim, da je to malo šarma, če včasih malo počne. Ja, seveda, to je potem pristno, ne. Tako. Ja. A lahko še eno željo? No, dej, ponovat sicer tega nimam, ampak ne bo. Prej sem prosil za Jessico, pa smo jo posneli, pa je bila hči čist navdušena, zdaj bi pa isto od Jessike, naslov je pa How Will I Know How You Are. How will I know who you are? Mi je napisala te na papir. How will I know who you are, ja? Ja. Ja, bo. Bo? Bo, ja. Že snimam. Sam v šmečkem počakal, ampak... Ja, ni problem. Okay, ja. No, tako. Drugač pa pet kupot kakšno ploščo, se ta je dobra. To mi jo pred nosem prodal v Domžalah, tam na Vogalu, ki se gre. V Dallas pedi ti jo bo dal. A res? Ja, ali pa v Millerja, ni problema. Boš dobil jo za tako v redu ceno, ni problem. Krasno. Ja, v Dallas Records je to izdal pri nas, ja, tako da to je tam na zraven Rimske ulice v Ljubljani, zraven gostilne Lipa je, no. Ata. Ena štacuna ali pa bivši Dots Records, Plava Laguna. Pa moja gostilna, jaz sem Ljubljančan. Pa no, tako ne, pa vas greš kje pa je, ne. Ja, ja. Pa bo hčera tudi vesela, ker glih to ti hočem reči, ne. Ja. To je taka kvaliteta, tako, ne, z radija. Radio bolj za poslušati pa za biksati ga, ne. Tako. Pa da malo zveš, ne, kot ena informacija, kaj se dogaja. Drugače pa jaz mislim tako, ne, da tudi, koliko je hčera stara? Osmi razred. Osmi razred, tako da malo navadiš, da bo kolekcionar, tako kot si ti, ne, a veš, zato je spravim. Ampak tako, da bo pa za informacijo miram pa rade vole spustil, jasna stvar. A lahko še nekaj rečem? Ja, izvoli. To, ki stalno oglašate prometne informacije, ne, kliči nula, se prav na mobitel 041, koliko je, 344-443, a je prav? Ja, tako. Ja. Jaz se toliko trudim, da bi kdaj not prišel, pa nikoli ne pridem. In zanj sem šel iz Domžal v Kamenk in so na nasprotno stranu radom lahko stali kontrola, ne radar, ampak kontrola, tam pri bar Jarc. Mogoče veš, kaj je to. Ja, vem, ja, približno vem. Sem pri semaforju. Tako, ja. No, jaz pa iz Domžal grem proti Kamniku in
jih zagledam in se, imam sicer ugleden avto, pa to, pa tudi jaz se zgledam, ne vem kakšen klošar, in sem se nalež na drugi stran ceste ustavil, sem vzel mobitel in sem šel peš čez in sem stopil tam 2 metra do njih, nisem nobene rekel in kličem vašo številko. Aha. Da bi obvestil pač prometne informacije, kličite to pa to številko, ja, ja. Da hotel povedati, da v Radomljah stoji kontrola, policijska in v smeri Kamnika pred Domžalam kontrolirajo dokumente in tako naprej. In žal nisem prišel not, ne. Skratka, stalno je bil zaseden telefon. Kaj pa zaseden ali kaj? Ja, skos je. Težko se, oziroma nikter... Potem je že nekdo drug, ne? Ker včasih se zgodi, veš, ja. Da noben ima, da ne more dvigant. Ne? Recimo, če bi zdaj le eden poklical ta hip, ne? Ja. Ki je radar, jaz ne morem dvigant. Ne? Ja. Ker sem sam in recimo se zdaj le s tabo pogovarjam, se moram na tehniko koncentrirati in tako naprej in ti mobitel je tam pa stran. Ne? A, tako. A veš, ne morem zdaj dati slušalk dol in reči halo, ne? A razumeš, ne? Se pravi, no, včasih... jaz sem pol ustrajal 10-15 minut, pa ja. Sem rekel nič hudega, ampak šlo mi je zato, ker mi je vaša gesta tako simpatična, aha. Tako dobrodušna, da sem rekel, moram ustreči ljudem, ki ne marajo te države, da grejo in da me slišijo in da povem, da je pri bar Jarcu, Radomljah, kontrola in tako naprej, to, kar pač ja, slišem, ja. Ne? Sam, veš, kako je, ne? Jaz tako pravim, za to ti še ni treba med nerad državo, ne? Ker mislim, da so tudi policisti čisto zadovoljni zaradi tega, ker v bistvu tukaj vseeno gre za neke preventivne zadeve, a ne? To in, je res, a veš, boljše je, ne, da recimo, ne vem, dobijo enega, ne, recimo ga ustavijo in tako naprej, ne, 20 jih lahko gre v tistem času, ko se cela ta birokracija zrihta, ne, jih gre lahko že vsaj 5 še mimo v prekršku, ki ga ne nacilajo ali pa karkoli, a ne? Vem, ampak recimo, in, da je en pir, pa sliš vašo informacijo, pa bo takoj zavil pa vink naredil ali bo pa to zmanjšo hitrost, da ga radar ne bo jel. No, tako ja. V tem primeru govorim, da mi je vaša gesta zelo simpatična. Ja, ne? Super, hvala. Ja. Ok, pa sva zmenjena, ne? Sva. Dobro, drži se, pa uživi, pa hčirko pozdrav. Hvala lepa. Yes, čau. Čau, lahko noč. Lahko noč. Ok, še en... Telefon na 715, 757 bomo zdaj vzeli, pa bomo pa videli, se bo pa že kar ura ta prava. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Dobar večer. Diskretne želje, ma kar hočeš. Za mene še dan, jaz sem se šele dobro zbudil in spil prvo kavo. A šele prvo, kaj? No tako, recimo potem, kad sem se zbudil, ne? Aha. Ali pa dober druga, no, da ne bom mogel zdaj. Aha. Tale je bila druga zdaj, ja. A pa ti? A jaz tako sem lepo pa že... zmeri, dober dan, pozdravaš po to. Ja, to je v redu. Kar sem tudi to kavo spil. Aha, in se za tebe je še vedno dan, ne? Ja. Ja, no, vidiš sej. Delamo. Ja, kaj pa, ne, pa razumeš, kaj se dogaja, ne? Ja. Ok, kaj boš pa poslušal? Ali boš še kaj drugega rekel? Boš kaj na vse to rekel, na gramofone, na kolute, na naš radar, karkoli? Bah, ne bi noč. Mi nimamo radarja, mi samo obveščamo, ki ga imajo ja. Drugi. Ja, ok, ne bi nič rekel, v redu, pa povej, kaj boš poslušal. Ne, jaz bi poslušal pa neki od Billy Idola. Imaš mogoče od Billy Idola Hot in the City? Mam. A bi lahko to pol? Lahko, seveda. Zavrtu. Ni problema. Dobar. Ok, zmenjeno. V redu. Drži se in uživi. Ja, enako, yes. Himi. Čau. Ok, to je bilo to. Se pravi, slišali bomo Jessica, How Will I Know in potem še Billy Idola. Čist na začetku pa nekaj bolj rockerskega. No ja, pod narekovaj seveda. Ameriški premierni trash metalci Overkill iz 80-ih, ki so tudi zelo uspešni in dejavni v 90-ih, čeprav se jim je zasedba že kar precejkrat zamenjala v tem našem zdajšnjem desetletju, pa so izdali ploščo skladb, ki so jih sicer napisali drugi avtori, ampak so nekako zelo vplivali na početje skupine Overkill. Tako so recimo, lahko slišite No Feelings od Sex Pistols, pa Overkill od Motorhead. Himan je, ne vem čega je, mislim, da je od Manowar mogoče celo. Changes od Black Sabbath, Space Truck in od Deep Purple, pa potem Deuce od Kiss, pa Never Say Die od... Spet od Black Sabbath, Korn Kapja, tudi od Black Sabbath, Tyrant in tako naprej. Skratka, v glavnem je velik metal klasikov, na koncu sta Ain't No, Ain't Nothing pa I'm Against It,
dva punk klasika, sicer ne bi točno vedel, kdo poje, verjetno so pa to kakšni njihovi newyorški kolegi. In album teh 12 skladb nosi naslov Cover Kill, torej ubijalske priredbe, bi lahko po naše rekel, se pravi priredbe, ki ubijajo. In tukaj bomo slišali zdajle že drugič na željo vas mnogih skladbo Changes, original, seveda Ozzy Osbourne, Tony Iommi, Geezer Butler in Bill Ward, bolj znani kot Black Sabbath. In je to ena redkih, takih bolj počasnih, mirnih vokalnih skladb, poleg Changes pa še nekaterih, ki so jih Black Sabbath naredili. Ta pa ima še celo poseben en tak malotron ali en čuden klavir, ki ga je igral Rick Wakeman, sicer klaviaturist Yesov in eden največjih virtuozov v 70-ih letih prav gotov je bil. Torej, to je pa njihova verzija, od Overkill pa je mogoče malo bolj na kitare narejena, klaviatur praktično nima, tako da je pa še vedno zelo šarmantna in zelo zabavna. Škoda, ker originala od Black Sabbath Joe nimam, tukaj šel je na Volume 4 albumu, leta 1974 je bilo to, da bi lahko primerjali, recimo, v čem je razlika. Mogoče bi tukaj tudi dobro slišali ta razlika, to razliko v zvoku, recimo med Black Sabbath in zdaj to novejšo produkcijo, ki so jo pokazali, Overkill. Kakorkoli že, Changes in Overkill. Thank you.
afraid of the world we made on a hot summer night. Cause when a lonely, lovely walks by, yeah, you can see a look in her eye. Forget you're young on a hot summer night. Sometimes someone you're not won't wait to see what you got. Prej, ko smo imeli tako dolgo debato o gramofonskih oziroma vinilnih ploščah in zdaj novih CD-jih, smo seveda pozabili eno bistvo.
ali pa eno krasno lastnost CD-ja povedati, da tudi CD lahko zlahka in v miru preskakuje do konca in še čez. To je zdaj tudi nazorno demonstriral, ne? Lahko še enkrat malo poslušamo mogoče, Jessica. Tako na trenutek zgleda, da je vse pod kontrolo, ne? Ampak... ja, ta truš, ja. Še vedno nič to, kaj dost ne zaleže. Skratka, jaz upam, da bo zdaj tale druga verzija skladbe How Will I Know oziroma skladba z drugega CD-ja bolj dobro vlekla, kot se temu lepo v žargonu reče, kot je tale prejšnja. Ok, Jessica in How Will I Know. Jessica je seveda nova zvezda bolj najstniške sorte in nekaj podobnega poskuša biti tudi Melanie C, seveda članica Spice Girls, ki je tako kot še kaj je una ta druga, Gary Halliwell, ki sicer ni več članica Spice Girls, bila pa je do nedavnega, izdala svoj solo album in sicer tole je album nosi naslov Northern Star in Melanie C, kar šokira tako po zvočni, kot po, bi rekel, vizuelni plati. Namreč, kar se slednjega tiče, tako kar
ima take fotografije, kjer je tako, ima roke tako razprostrte narazen in tako gleda v sonce, ne, ki je očitno zelo močno in ima en tak malo bolj prozoren bombažast, brez rokavnik, tako da se je kar lepo tudi spodi vid. In na trebuhu ima tako napisan Angel in skratka pa poln križov ima tistih tatujev, ki seveda niso večni, ampak so tako za neki časa, ne. Skano to danes delajo, pa je, in to je zdaj zelo modern. Skratka, kar se pa tiče same te zvočne podobe, pa je ta mogoče malo manj atraktivna, čeprav vsekakor zelo zanimiva. Melanie C namreč igra vse, pa še kaj več, ne. Skratka, njen prvi hit Going Down je tak hud industrial, ne. Sej, mogoče se ga spomnite, zdaj se kar precej vrti, ne. Skratka, tak, bi rekel, komercialni industrial in Melanie C vrešči 100 na uro, ne. To je tole od spodi, kar zdaj grmi, ne. Seveda, kar nekaj takih bolj pop balad bi lahko temu rekel, ne. In nekaj je tudi hip-hopa in takih zadev, skratka, zelo, zelo tak pester album, ki cilan in poskuša na vsak način uspeti s čemarkoli že. No, upam, da bo zadeva šla skozi tako, kot je treba, ne. Vse v končni fazi Melanie si prav zabavna punca, ne. Ok, mogoče ni glih njene vokalne sposobnosti, glih niso neka špica in neki vrhunc tega, kar se zdaj le dogaja, ampak ne glede na to, kot pojava, pa je Melanie si vsekakor precej simpatična. No, zdaj bomo slišali še eno skladbo z tega albuma, ne, Going Down, ki ga žitak, to se dost vrti, to se ve, kaj to je. Bomo slišali premierno nekaj novega. In sicer bo to skladba z naslovom Why. Ona je taka zanimiva, napol balada, dost dober, oziroma odlično, bi rekel, posneta in zelo dobro zaranžirana, tako da tudi Melanie si funkcionira tudi v takem zvočnem okolju. Seveda pa je zdaj čas za diskretne želje, 52 ura, pa bom enkrat tudi to povedal, tako da lahko pokličete na 715, 757 izven etra in si zaželite karkoli si že hočete, lahko pustite kakšno sporočilo ali pa karkoli drugega. Danes bom dvigal telefone kar sam, tako da se ne ustrašite in bote hitri, da vas bo čim več prišlo na vrsto. Ste pa še vedno sveda na 95,6 FM in poslušate jubilejni 218. šov Skozi noč. Z vami sem Hemingway in vaš radio je Radio Hit.
Ok, tole pa je Liam Howlett, sicer šef Prodigy, ki je zdal solo album pred časom, The Dirt Chamber Sessions Volume 1, in zdaj mu se žel kar uvoden mix. Tukaj je nenih 30 skladb zmiksanih skupaj, vmes pa lahko še glasujete na 715-758, pa vam pa začel počas rolat po vašem izboru. Ultramagnetics in full effect. We talked about giving the drummer some. You know what, yo, cool Keith, tell him what's on your mind. I'm ready, and now it's my turn to build, uplift, get swift, then drift off, and do my own thing. Switch up, change my pitch up, smack my bitch up like a pimp. Smack my bitch up like a pimp. Smack my bitch up, smack my bitch up, smack my bitch up like a pimp. For any rapper who attempt to wear troops and step on my path, willing as an A1 general, rhyme enforcer, 235 on a rhyme test, whatever group of vest and line, I put them all behind, play MC Ultra as a warning sign of my skill, and what my mind deserves, I smell a grape in the duck preserves, and who deserves the right to be king to scream, and shout whack poetry, what are you bugging germs that wanna lure me, quit it, before I heat your ear off, let your burn deduct another year off, rapping, for a face I'm slapping, give me applause when hands start clapping. Now give the drummer some. Thank you.
Naprej v naslednjo skladbo Good Times. Šik je tale sample bil tako mingrede in Liam Howlett, seveda, mojster in je v bistvu z samih znanih skladb naredil nekaj čist novega, skratka za vse DJ-je, tist, da se lahko stran vržejo in rečejo, sam nekaj res tistih to pravih, no pa se je v bistvu vsaki stvari tako. Ok, najprej ste bili zgleda najbolj nestrpni tisti in promo CD od Ivane Banfič imam v roki in sicer skladbi je naslov Imam te. Ali je zaboravi na mene, ko so pa že zdaj bili? Zdaj sem pa nekaj pritisnil. Jaz mislim, da je kar, da bo kar tale, ta prava, ta prva z naslovom Imam te, tole bomo dal, mega hit godine, piše, pa je že ta prav. Skratka, najprej torej Petar Grašo in Lakše mi je snom, potem pa še Ivana Banfič in skladba Imam te. Ok, to je to, pa se slišimo naprej, v glavnem zdaj sem prebral še eno željo, eden še čaka gor na telefonu in tega bom še sprejel, pa bom pa za prvi krok kar nehal počas. Pa vmes seveda bomo tudi še kaj novega predstavili. Primorka, dober dan, ena in edina, kakor praviš. Lakše mi je s njom, nego sa tobom. Dala mi je sve i umam sriću dom. Kad se pokrijem, srcu otkrijem, da mi fale dani sa tobom. Lakše mi je s njom nego sa tobom. Dala mi je sve i ubav sriću dom. Kad se pokrijem, srcu otkrijem, da mi fale dani sa tobom. Bože, daj mi ubav, u mom srcu njenje dom. Na svom dlanu spavam s njom, Bože daj mi ljubavi, da mi prođu dani ti. Kada zaspe sanjali, dane što smo živjeli. Lakše mi je s njom nego sa tobom. Dala mi je sve i ljubav sriću dom. Kad se pokrijem, srcu otkrijem, da mi fale dani sa tobom. Dala
pokrije, srcu otkrije, da mi fale dani sa tobom. Bože, daj mi ljubavi, da mi prođu dani ti. U mom srcu njenje do, na svom danu spavam s njom. Bože, daj mi ljubavi, da mi prođu dani ti. Kada zaspe sanjali, da nešto smo živili. Kad se budi saznali, da smo isto nesretni. Lakše mi je s njom nego sa tobom. Dala mi je sve ljubav, sreću dom. Kad se pokrije, srcu otkrije, da mi fale dani sa tobom. Banfić je bila tole,
na 95,6 FM v jubilejno 218. šovu skozi noč in prvi dve diskretni želi sta se lepo že odkotalili. Ja, in zdaj naslednjo željo bo pa dobil tist, ki je čist ta zadnjem klicu, Šifra Škofja Loka. Upam, da že snemaš in da je vse v redu, Aleš. Skratka, povedati moram pa tole od Aleša za Tanjo, ki zdaj že spi, Avia Band in skladba z naslovom, ha, zdaj pa malo tole čuden posnel, vsaj še trenutek. Tanja, če bi bila ti po konc, pa pri men bi bilo verjetno vse drugače. Avia Band za Tanjo. Nekaj lepega ti zašepetal, nekaj nižnega, vendar res ne znam, a bom le priznal. Ko objimaš me, želim si, da bi čas obstal, vsaj še trenutek, bodi z mano nocoj. Veš, tako lepa si, ob tebi se mi svet le prijazen zdi. Ko bom sam doma, bom potrd postal. Mislil bom le na te in težko, težko zaspal. Še trenutek, bodi z mano nocoj, vim, da domov bi morala, prosim te, ne takoj, z mano zapij oči in pozabi na svet. Vsaj še trenutek, naj s teboj bom obet, rad te imam. Še trenutek. Mlina vetr ne bo gnol, da ne bom nikol pristol. Lih zdaj plavam čez oblak in me reže težek zrak. Al bo sonce, al bo sneg, mene grab nervozen smeh. Rad bi ujel le njeno dlan, da ne odplavam predelat stran. Sedam, nima sled, nikam sedam, jo ne mogu.
zlato, jabłko, lubi ryzu marco, czułam słońce i niebo, który samo za nią, a sveto spremlja, czerem ptić, i mi zmierił se u nić, za to pa jadram u ekstrem, da spoznam ti skar živim, prav dobar vim. Dež pada od zuni 100 na uro, se mi zdi, in tako, ker dobro se počutam, ker ste mnogi spraševali, kako sem kaj. Kljub temu, da je tak vreme, mene to nič ne moti, drži me ritem po konci in to je bistvo, pravi zvoki, prava muzika. Vi, dobri ljudje, pa še ta želja, da pravzaprav nekako zvoziš noč, tako kot je treba, da bo to res spet en jubilej, da smo v miru zvozili, tako kot že vsakič prej. Treba nekam, ne vem, potrkat ali kaj se jim, nekaj tazga. Damjana je klicala za Metal Church in njihovo zadnjo veliko ploščo, oziroma njihov zadnji album Masterpiece. To je ravno kar išlo, tak dober uvitek v takem razstavnem eksponatu. Je kitara tako zabita noter, pa elektrika, pa to skratka heavy metal do konca. Kurt Vanderhoof, sicer Vanderhoof je sicer šef, kitarist in melotronist benda, torej ni plavih klaviatur, ampak je melotron, je tokrat napisal malo trše skladbe, mogoče bolj v tistem slogu, kar so Metal Church počeli v tem malo bolj speed varianti 80-ih, z dobrimi riffi sveda in z odličnimi melodijami. Damjana se je odločila toliko, da bo zbrala eno počasnejšo skladbo. Jaz mislim, da je naslov Day, Sand in Blood, zato ker so se na promotu na koncu so se malo zafrknili in so to predelavo Aerosmithov, Toys in the Attic, in stara klasika Aerosmithov iz leta, mislim, da 77, so dal kot pred zadnjo skladbo in zadnja je Sand Kings, v bistvu je pa zadnja Toys in the Attic, skratka, malo so zamočili in mogoče bo tale ovitek kdaj čez čas kaj več vreden, tako da to lahko zna biti kar rariteta, pač
prišli pa je do napake, tako precej zanimive, luškane in lepe. Posebej, če poznaš skladbe, pa itak ni problema, tako jo ugotoviš, da pač je to malo drugače. Če ne pa malo kasnej, ko pogruntaš v refrenih in tako, tako da skratka. Kogarkoli že. So pa Vanderhoof tokrat, kot sem že rekel, zelo taki bolj rockerski, bolj metalski, seveda. In je pa tudi par takih zelo dobrih pasaž noter, ki pa mogoče spominjajo na tisto men bolj simpatično prejšnjo ploščo, ki je Vanderhoof, ki jo je Vanderhoof naredil kar sam, ne. Tako da, kogarkoli že, tukaj pred vami je They Signed in Blood, torej podpisali so podpisanje v krvi ali nekako tako, ali skratka, da bom zdaj tega preveč, ali pa označeni so s krvjo ali pa v krvi. Skratka, ena taka bolj počasna skladba, ki se potem hudo razvije in Damjana, tole so zate Metal Church iz albuma Masterpiece. Just
pri Smeltu je radar, mislim, da merijo iz, spravi iz centra proti ven, ne? Skratka, pri Smeltu je radar in voste v obeh straneh, kar se da točno. Ok, in za Majo nekaj novega, pa nekaj, kar jo zelo zanima, hotla iti zanč na Michael Schenkerja, da bi ga končno videla v živo, pa je odpadu, res je, pa ni bil čist sam kriv. Glenn Hughes bi mogel še zraven pet, tako da bi v bistvu lahko uživala dvakrat, če sem jo prav razumel. In tole so Michael Schenker Group in klasika UFO Love to Love. V seveda živi verziji in novemu koncertnemu albumu Michael Schenker Group je naslov The Unforgiven World Tour 99. Torej, to je čist sveža zadeva. Maja je bila posneta, zdaj je pa že izdana in zrihtana, tako kot je treba. We'll be right back.
Ena deklica je klicala za Black Sabbath in rekla je krkol od njih. Nino pa je bil malo bolj precizen, pa je rekel paranoida bi rad. Torej za tisto deklico Headless Cross, Black Sabbath s Tonyjem Martinom in za Ninota pa paranoid, torej dvakrat črna sobota oziroma črni sabat. Enkrat bolj novi, to je to, in potem tisti klasični zozija.